prijateljice, prijatelji, spoštovane kolegice in kolegi, drage gostje, gosti, vsi ljubitelji umetnosti in kulture življenja. Dovolite mi, da vas tokrat pozdravim v gledališki dvorani in ne kot ponavadi v svojem skromnem domu. Jaz sem danes strašno vznemirjena. In moram reči celo ganjena, ker vidim, da nas je vse en tok. V tem krutem, podlem, neizobraženem svetu, da nas je to, ki nam je mar za vzgojo uma, srca in duha. In to nas danes združuje. Vidim, da ste se zbrali vseh vetrov, ja? Cenjene bralke mojih kolumn, pozdravljene, udeleženci mojih seminarjev o izvrstni hrani za možgane. Mimo gre za vse tiste, ki ste me spraševali. Tretji ponatis knjige Ljubezen skozi usta, v glavo in srce bo še v prihodnji teden, jaz bom pa takoj po tem dogodku pobirala naročila. Ker danes prihaja veliki človek in on bo izrekel vse, česar si mi ne upamo. Ne, in to mu, ne, ne bom imena, ampak to njemu dolgujemo in to dolgujemo sebi. Ne popuščati ljudje moji nikoli, ne popuščati. Hvala ti, mama, za vsako tvojo klofuto, za vsako tvoj udarce v prsti za neprave note, za vsako tvoj razočaran pogled, ker vse moje, vse, kar sem, je, da lahko danes stojim tukaj pred vami kot suverena ženska zmožna kritične presoje, ker ta čas, v katerem živimo, je obupen. Jaz sem tako zelo srečna. Srečna, da prisostvujem temu velikemu dogodku, da sem del tega, da ste tu vi, ki vam ni vseeno in da skupaj premikamo meje, rušimo tabuje in gradimo novo, boljšo prihodnost. Ne vem, če jaz lahko govorim o umetnosti. Ne vem, jaz sem bolj za znanost. Seveda so mi všeč tudi pesmice, ne? Mislim poezija, umetnost. Mislim, jaz znam samo eno pesem, že, kar pomnim. Ampak sem ne vem, če lahko tukaj povem. Izvoli, ne vem, gotovo bo boljško med ledim. Mislim, ta pesem je zame zanimiva, zato ker vse zame zmeraj funkcionira. Gre pa za epigram iz 16. 17. stoletja. Napisal ga je François de Maynard. Brezde. François de Maynard. Janez res fukač ta pravi, spravi Lizo v taverno in jo fuka po moderno. Uriti ga ustavi. Ona ne je voljna, ker bi rada, da jo dol da, kot je pač navada, ne takole, od odzadi. Reče, skoraj da zajoka, da kristirja, pač ne rabi, kdor od zdravja poka. Ker jaz tega ne razumem. Da ste dva dojenčka, se rodita istim staršem in en je boljše drugega. Ne razumem. In ne razumem, zakaj imaš njeno fotko. Na pisalni mizi, moja pa ne. Zakaj? A mi lahko poveš, oči, zakaj? A mi lahko prosim, da enkrat oči. Oči! A mi lahko se pogledaš, zakaj niti ne pogledaš, ne moreš. To si zaslužil. Vsem, kar sem naredil zate. Zanjo. Vse, kar sem naredil za vas, je to, kar si zaslužil. O čem ti govoriš? O čem ti govoriš? Govoriš samo o sebi, vse stvari, ki jih imaš, vse ta klavir, ta prekleta dvorana. Za vse to sem, ljubica, jaz poskrbil. Medtem, ko me ni bilo doma, jasno, ni me bilo doma, ne. Vse sem obravnaval enako in naučitaj mi stvari, ki niso res. Pridem domov, razumeš, kaj me čaka, kaj mene čaka tukaj, ko pridem domov. Po vsem tem sranju, ki jaz se trudim samo za vas, kaj me čaka? Ha? Hladna ženska, ti, ki si konstantno nezadovoljna, zafrustrirana. Ti pa tiho! Tristi, vi ste veter v peroti mojega duha. Vi ste idilični ovčar. Dionis, a daš dol? Dol sem mislim. Vi ste idilični ovčar in Dionis hkrati. Vi
ste začaranost in up in ep in op. Meni, prosim. Zdaj me je pa, mislim, res me je sram ob taki najavi. Mislim, jaz sem mislil, da v to neki majhnega, ne vem, en večer v eni knjižnici, ne pa takole pred toliko ljudi. In še nisem se pravilno oblekel, se bom utopil v temle bež stolu. Jaz se pravičujem. Pa me sploh ne bomo mogli ven dobiti. Jaz se pravičujem, nisem vas hotel to spraviti za drego, res da sem čisto vzhičen na vse. Sem tako nekako sem si zamislil zaradi točke. A ja, to pa ne bom. To pa ne bom onemogočal. Ampak tako da v redu. Du bist der Baum und ich der Blütenkranz. An dich möchte ich erblumen, zu sein dein süßer Glanz. Du bist verwurzelt und die Erde und breite seine Äste meinem Saal. Aus der Blumenfrucht dann werden. Das aus der Blumenfrucht dann werden. Kdo je Trisotin? No, Brian, can you turn that off? Can you turn the ventilator off? It's not the right timing at all. Don't make confetti. Turn it off! Just turn it off! You know, off! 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 Off, Disney! Thank you. Jaz upravičujem, to se bo vse gralo. Super je. Drugače bo... Ne, pa se nijemo, res nismo, v bistvu, res smo v enih plenicah, res nam je udobno, se mi zdi tukaj. Dajte, prije do enega takega neljubega dogodka, ne? Ja. In mi sem rečemo off in je konc. Malo nas je sram. Ne vem. Vesel sem, da lahko pišem svoje zgodbe. Pa vem, da niso v bistvu nič posebenega, da imate najbrž vsi podobne, boljše, bolj zabavne, bolj žalostne. Ne verjamem, da daljše. Ampak ne vem, veste, zelo sem srečen, če začutim, da nekdo z mojo zgodbo v svojem spominu poišče neko, kaj je on doživel in jo na nek način podoživi. Sem pa seveda neizmerno srečen, če vidim koga, ki se tako lepo smehlja, kot vi, gospa, tam. To mi je v bistvu najlepše plačilo na svetu, res. Vsak, ki pride sem gor, je nekaj povedal, je nekaj naredil. In tudi ti moraš nekaj reči. Če slek gor, govor. Mater, vsi smo švicali. Večer smo pripeljali do tega momenta, ki je treba, da se nekaj zgodi, da ti nekaj rečeš. Prišli smo do ključnega momenta, mater, ki bo obrnil večer, ki bo nekaj naredil iz njega ali pa nič. Ali bo to postal eden izmed jebenih tisočih večerov, ki jih bojo ljudje pozabili v sekundi, ali pa bo ratal nekaj posebenega, ključen moment. Tvoje, pičko mater, ubijal bi za to, mi vsi tlele gor bi za to ubijal, da bi dobil ključni moment, da bi ga imel. Tis pa tih rečke, govor, reč nekaj, mater, lapam, pizda, kri bruha ven iz mene, mater, ki si ne morem nad zapomen, tis pa tih, lahko nekaj rečeš, govor, tvoj glas bi radi slišal. Vse so prišli po celem jebenem dnevu v službi. Ti pa tih nač nočeš. Govor. Govor. Govor, mater. Ključni moment. Ključni moment je tvoj, pizda. A hočeš, da gre večer v nač?